Tako da danes bom z vami v vlogi odločevalca, bodisi direktorja, vodje, ali pa v vlogi analitika oziroma nekoga, ki se z nekimi analitičnimi prijemi ukvarja, in imam podatke shranjene v Calculusu 4. In vedno imam dostop do teh podatkov, to nikoli ni bil izziv, vedno imam dostop do izvozov, vedno sem lahko in bom lahko pripravljal neke analize na teh podatkih. Izziv, s katerim se pa srečujem, da ponavadi moram kakšne podatke združevati, imeti kar nekaj znanja v Excelu s kakšnimi VLOOKUP funkcijami, malo črne magije tudi pomaga vsake toliko časa. Nekaj časa tudi čakam na kakšna osveževanja teh poročil, sploh s novim naborom podatkov, ko pride do nekega repetitivnega dela. In rado se zgodi, da včasih pridem na sestanek s kolegom, kjer na isto stvar, se pravi sporočili o isti stvari, gledava z dvema različnima številkama, ker sva pač oba po svoje interpretirala tisto, kar sva videla oziroma dobila. Tako da kar nekaj časa sem namenjal temu, da sem analize pripravljal in nisem imel dovolj časa, da bi se dejansko ukvarjal s samimi analizami oziroma še pomembneje sprejemal dobre in pravilne odločitve. Tako da v enem trenutku smo rekli v redu, potem pa vzemimo to rešitev in se priklopimo na naše podatke. Zdaj, zaradi tega, ker gre za enostaven priklop, je sam proces trajal praktično zame nič časa. Samo da preverim, a se vidi moj zaslon? Primož, ker mi malo nagaja nekaj. Se vidi, super, hvala lepa. Čez noč sem dobil dostop do portala, ki vam ga zdajle trenutno delim. To je tisto, kar je Primož prej kazal, da bo tisti gumbek, na katerega lahko pritisnete, vas bo popeljal na portal. Z uporabniškim imenom in geslom se boste vpisali in pristali boste tukaj. Power BI, kot ga je že Primož opisal, je analitično orodje, ki se poveže na podatke, jih v ozadju med seboj smiselno poveže in prikaže na uporabniku razumljiv in enostaven način. Znotraj Power BI-ja obstajata dva nivoja poročil. Prvi nivo poročil je ta, na katerem se nahajamo trenutno, to je nivo nadzorne plošče, to je visokonivojski pregled poslovanja celotnega podjetja oziroma poslovanja na tistih modulih oziroma področjih, za katerega je rešitev izbrana. Drugi nivo, v katerega bomo vstopili v kratkem, pa je nivo poročil. Na nivoju nadzorne plošče tako vidim za izbrane oddelke, na primer prodaja, finance ter terjatve in obveznosti oziroma področje poslovanja, kakšna je bila moja uspešnost v maloprodaji, kakšna je bila moja uspešnost v veleprodaji, kakšna je moja uspešnost v finančnem smislu, moj celotni poslovni izid, prihodki ter odhodki, in pa moja trenutna vrednost terjatev in obveznosti ter struktura zapadlosti in nezapadlosti teh terjatev. Vsak kazalnik ima seveda v ozadju zgodbo. Če pogledamo moje veleprodajo, se pravi, kjer gledam prodajno vrednost ali pa lahko tudi RVC, vidim, da sem v letošnjem letu oziroma v izbranem letu ustvaril dobrih 42 milijonov evrov prihodkov, v prejšnjem letu, to kar je moj cilj, pa 40 milijonov. Takoj mi pove, ali mi gre posel trenutno dobro ali slabo, z odstotkovnimi izračuni, zeleno seveda pomeni v redu, rdečo pa malo slabo. Na hitro v trendni črti tudi vidim v mesečnem pogledu, kakšen je moj trend poslovanja v letošnjem letu. Se pravi, kljub temu, da je lahko trend padajoč, sem še vedno boljši od prejšnjega leta. Na levi strani me čaka pregled vseh poročil, ampak vsak ta plošček je tudi bližnjica do posameznih poročil, ker seveda vsak plošček ima neko zgodbo v ozadju, zakaj je tak, kakršen je. In nanj lahko pridem tako, enostavno kliknem nanj. Danes bomo za ta naš demo poklikali po 3 različnih poročilih. Prvi, v katerega bomo vstopili, je torej veleprodaja, ker bomo analizirali našo prodajno vrednost, pa poskusili poiskati kakšno stvar, ki je sicer skrita v čem. Temu, čemur ne bi moral biti kos, če bi se lotev analiz na kakšen drugačen način. Torej, ob vstopu v tole poročilo
takole, pa zato, da bo lažje vidno, gremo v celozaslonski način. Trenutno je moj plošček, ta, ki sem si ga izbral, prikazan levo zgoraj. To je moj ključni kazalnik uspešnosti oziroma KPI, kar smo navajeni brati kot knjigo, levo zgoraj začnemo, je to moj ključni kazalnik, ki ga želim analizirati. Potem so podporni kazalniki, se pravi, kljub temu, da sem na strani, kjer analiziram prodajno vrednost, dobim še informacije o razliki v ceni ter o prodajni količini. Je pa treba razumeti zdaj, kako je ta plošček, kakšna zgodba je v ozadju te vrednosti. Zato so vse ostale vizualizacije temu podporne, zato da ga razložijo. In na isto vrednost gledamo skozi različne dimenzije. Gledamo skozi dimenzijo časa, gledamo skozi dimenzijo trga, prodajnikov oziroma key account managerjev, ABC klasifikacijo artiklov in partnerjev ter produktne hierarhije, v našem primeru tukaj prodaja koles. Z barve me vodijo, zato da ves čas vem, kaj gledam. Temni del obarvane vrednosti na katerikoli vizualizaciji predstavlja trenutno oziroma aktualno leto. Tukaj ga boste videli kot SY, to pomeni selected year, svetlo obarvano pa prejšnje primerjalno leto oziroma to, kar sem si zadal za cilj, oziroma vedno ga bomo videli kot kratico PY, kar pomeni previous year. Naslovi me tudi vodijo, vem, da gledam v tem primeru, ker gre za demo podatke 2024 napram 2023 in trenutno smo ravno konec septembra, pomeni, da s temno modro spremljam uspešnost poslovanja podjetja na prodajni strani do septembra, seveda pa vidim, kaj me še čaka oziroma kaj še ni moj cilj za preostanka leta. Enako je potem razdeljeno tudi po trgih, lahko spremljam, kakšno uspešnost sem imel v prodaji na slovenskem trgu, kakšno sem imel to uspešnost lani in s temi manjšimi odkloni iščem zgodbe, ki me zanimajo. In dobra stvar Power BI-ja je, da je vsaka vizualizacija tudi filter oziroma razčlenjevalnik. Pomeni, da če mene zanima, zakaj je bilo julija, na primer, manj prometa, kakor je bilo lani, lahko začnem spremljati zgodbo. Rečem, dajmo pogledati, kaj se je julija dogajalo in kliknem na julij. Če ste bili pozorni, ste videli, da so se vse vizualizacije prilagodile mojemu kliku in zdaj mi kaže zgodbo, kaj se je dogajalo julija leta 2024 napram juliju leta 2023. Tukaj so pa odkloni že malce večji. Na desni strani lahko takoj vidim, da se je kar nekaj odklonov zgodilo na trgu, dotično na Italiji, Sloveniji in Nemčiji. Pa rečem, v redu, dajmo pogledati, kaj se je tam dogajalo. Zato bom v nabor svojih filtrov, zato da bom razčlenil še svojo zgodbo, dodal Italijo, Slovenijo in Hrvaško, s tem, da bom zraven, tako kot smo sicer v Excelu vajeni, držal tipko Control. In si ustvarjam zgodbo. Zdaj mi ostali spodnji del vizualizacije kaže, kako sem posloval v juliju za Italijo, Slovenijo in Nemčijo. Ves čas lahko svoje nabrane filtre spremljam, tako da na katerikoli vizualizaciji navigiram na ikono lijaka, ki mi pove, za katero, kakšen je kontekst moje zgodbe. Se pravi, julij, 3 države in koledarsko leto 2024. Vidim, da imam v tabeli, tam, kjer je produktna hierarhija na najvišjem nivoju, se pravi na nivoju skupine, že prikazane v prvem stolpcu prodajo za trenutno leto, v tem primeru 2024, prodajo za lansko leto 2023 in pa nominalne in odstotkovne odklone. Zaradi tega, ker mi barve rdeče in zelene zelo hitro povejo, kaj moram iskati, ker me zanimajo negativni odkloni, si lahko na zelo enostaven način tole tabelco oziroma matriko razvrstim drugače in sicer me zanimajo tiste vrednosti, ki so imeli največji odklon od prejšnjega leta. Ta mi hitro pokaže, da so to gorska prednjevzmetna kolesa na nivoju skupine koles, ki sicer po prodaji niso najslabši. Obstajajo še slabše prodajane skupine, ampak imajo manjši odklon od prejšnjega leta. Trenutno me bo zanimalo, kaj se je dogajalo na gorskih prednjevzmetnih kolesih. In tudi, za razliko od prejšnjih recimo analiz v Excelu, imam na voljo tudi celotno hierarhijo z vrtanjem v globino, tako da si lahko gorska prednjevzmetna kolesa enostavno razprem, pa vidim, katere produkte sem notri štejem.
Razporeditev je enaka, kot je bila prej, to pomeni, da mi najprej pade v fokus kolo, ki ima največji odklon, to so e-kolo ZZT ženska kolesa, pa bom dodal še to v svoj nabor filtrov. Vidim, da so trije prodajniki oziroma key account managerji odgovorni za prodajo teh koles, Simona, Tadeja in Tomaž. Trenutno ima Simona največji odklon, tako da bom dodal v pogled še njo. Zgornja, trenutno sem prišel zdaj z cirka 7 kliki iz par milijonov vrstic na par 10 vrstic. Samo z intuitivnim in logičnim sklepanjem tega, kar me zanima. Zanima me, kateri so največji odkloni. Jaz sem s parimi kliki v sklopu celotnega modela vseh podatkov, ki jih imam v bistvu v Calculusu, prišel do enega odgovora. In čeprav sem pri Simoni videl, da je imela v juliju res ogromen odklon, ker sem se lotil s tem, da sem začel vrtati v juliju, mi pa sistem že sporoča, ampak, poglej, januarja je bilo v redu, marca je bilo v redu, aprila in maja spet ni bilo tako slabo, par procentov, junija je bilo super, julij je edini problematičen mesec. Zdaj, moje prvo vprašanje tukaj je, zdaj, ali je bilo samo lani julija tako velika prodaja? Zdaj si že druga vprašanja, zgodbo še razpredam naprej, ali je bilo samo lani julija tako velika prodaja, da je nismo mogli doseči, ali se vsak julij to ponovi, pa je mi letos nismo dosegli. Ker se trenutno nahajam na strani, ki omogoča primerjavo 2 let, tega odgovora ne bom dobil na tej strani, ga bom pa dobil, če se zgoraj navigiram na pogled trenda. Če je stran imenovana Actual, namenjena temu, da primerjamo izbrani 2 obdobji, pa je analiza, ki se skriva na strani Trend, namenjena temu, da lahko spremljam gibanje, neodvisno od primerjave, spremljam gibanje prodaje v daljšem časovnem razponu. In če navigiram na isti artikel, kot sem prej, možnost ima seveda tudi preko stranske vrstice filtrov, ampak trenutno spoznavamo super interaktivnost orodja, lahko kliknem na električna kolesa in kliknem na e-kolo ZZT žensko ter spremljam njegovo gibanje vse od leta 2021 dalje. In kar se opazi je to, da je julija lani oziroma 2023 bilo tako veliko prodaje, je res vrh v celotnem opazovanem obdobju. Ali je zdaj to pričakovano, da se vsak julij dogaja? Ne. Ali je bila ta številka zaujet v letošnjem letu, je sicer stvar debate, ampak to, da je tak velik odklon, v resnici ni tako hudo, ker je sicer poslovanje bi bilo v ostalem delu leta pa pozitivno. Se pravi, lotil sem se čisto informativno spremljati, kje so bili moji največji odkloni na eni strani in potem poiskal še dodatno obrazložitev za en konkreten izdelek na strani Trend. In vse to sem naredil s parimi kliki. Če se vrnem zdaj na nivo nadzorne plošče, sem zdaj podrobneje na primer pogledal enega izmed mnogih scenarijev, do katerih seveda lahko pridemo v razdelku veleprodaje. Če bi zavrtal na primer v podatke v financah, da bi rad spremljal, moj celotni poslovni izid je trenutno zelo pozitiven, ampak kakšna je zgodba v ozadju? Se poročilo naloži in vidim, da vsak mesec poslujem zelo dobro, vsak mesec imam več prihodkov, kot pa imam odhodkov. Kako to vem? Tega, ker poslovni izid skozi čas narašča in če želim dobiti boljšo razdelitev svojega poslovnega izida, ga lahko spremljam tudi po kriterijih prihodkov in odhodkov na sosednjem grafu. Oba prikazujeta časovno dimenzijo in razlika med prihodki obarvani temno in odhodki obarvani svetlo, ta razlika se pokaže kot kumulativna vrednost v prvem grafu. Zadnji total je tako hudo pozitiven, ker praktično vsak mesec poslujemo pozitivno. Enako prihodke in odhodke ter poslovno uspešnost potem spremljam lahko seveda po drugih kazalnikih, ki so povezani z glavno knjigo, to so stroškovna mesta, konti, izkaz poslovnega izida in vse, kar pa še zraven. Če se pa spet dotaknem tistega, kar ponavadi boli, to so negativni odkloni, si lahko rečem, dajmo pogledati, kaj se je dogajalo marca in oktobra. S tem bom vplival tudi na svoj ključni kazalnik uspešnosti
dal marec, pa oktober, s kontrolom oba označil, vsi grafi se prilagodijo. In opažam, da razlog, zakaj so seveda nizki, je zaradi tega, ker so bili odhodki mnogo večji od prihodkov in to po vseh stroškovnih mestih. Ključno vprašanje, ki se ga zdaj sem dobil eno informacijo, zgodba naprej, je pa dobro, ali je to vzrok tega, da so mi prihodki padli, ali pa odhodki narasli od kakšnega opazovanega obdobja. Razumem rezultat, ampak kaj je vplivalo na njega. Pri tem mi pomaga spet hierarhija spodaj, hierarhija poslovnega izida oziroma drugačnega pogleda na prihodke in odhodke, kjer pa imam prikazano, se pravi, kakšen je bil moj saldo v trenutnem letu, odhodki so seveda negativni, prihodki so pozitivni, hkrati podobno kot prodaja prej, mi pa odgovarja še na vprašanje, kakšni so bili odhodki in prihodki v prejšnjem letu, z ponovno pozitivnimi oziroma negativnimi nominalnimi in pa odstotkovnimi odkloni. Kar se hitro opazi, je, da če sem imel letos 1.400.000 odhodkov, lani pa 1.700.000, je to zame dobro. Se pravi, odhodkov imam manj. Kako potem je moj poslovni izid letos slabši? Ja, prihodki so malo bolj padli kot pa odhodki. In to kar nekajkrat bolj. Letos sem jih imel slab 1 milijon, lani sem imel pa 2.200.000. In zaradi tega, ker so moji prihodki tako hudo padli, kljub temu, da so imam stroške nižje, je moj poslovni rezultat v teh 2 izbranih mesecih slabši. In sem spet do ene konkretne informacije, ki ima sicer v ozadju celotno glavno knjigo, s parimi kliki vse to sfiltriral in prišel do informacije dobro, se pravi, oboje je padlo, ampak prihodki preveč. Torej, če želim analizirati posebej poslovne prihodke, ker so te tisti, ki me skrbijo, lahko navigiram na levi strani, na stran prihodki in rečem, dobro, se pravi, zanimala sta me marec in oktober. Prva stvar, ki mi jo ta nova stran povedal, v resnici marec in oktober nista edina problematična meseca, ker sta problematična tudi januar in december. Se pravi, imam takoj malo širši nabor. To je bilo prej očem skrito, zdaj pa ne več. Enak kazalnik prihodkov se torej spet prikazuje po dimenziji mesecev, po dimenziji razreda prihodkov, stroškovnih mest, tokrat pa tudi partnerjev, s katerimi prihodke generiramo. Kar pomeni, da če jaz želim spremljati, zakaj je bil tak velik padec dotično marca in oktobra, spet si dodam to v svoj nabor filtrov, razširim oziroma zavrtam v kategorijo oziroma razred poslovnih prihodkov, pa vidim, da je sicer poslovnih prihodkov največji padec, tokrat bom svoj fokus dal na čiste prihodke od prodaje na domačem trgu, in bom poiskal, tole bomo še malo razširili, tako, če grem z drsnico malce nižje, takoj vidim, da največji odkloni od prejšnjega leta prihajajo iz konta 7.6, ki ima na koncu 3, ali pa na koncu 2. Specifično so to govoreči konti, ki pomenijo ali prodajo druge opreme, ali pa prodajo pohištva. Če dodam pohištvo v svoj nabor filtrov, spremljam prodajo pohištva oziroma prihodki iz prodaje pohištva v marcu in oktobru za posamezne partnerje. Če si partnerje natančneje ogledam, bom videl, da imam največji odklon pri partnerju Petrič & Company, kjer se potem izkaže, da sicer spet nekaj časa poslujem pa pozitivno, se pravi, sta problematična samo marec in oktober, nekaj malega september, pa januar. Se pravi, če gledam s prizme marca in oktobra, Petrič, z njim poslujemo slabše, če pa spet zdaj se vrnem nazaj na začetek, rečem, ok, mene pa morda zanima to v celem letu, bom marec in oktober odstranil iz tega filtra in bo zdaj na Petrič & Company gledal celovito. Tam se pa zdaj zgodba spet spremeni. Vidim, da kljub temu, da imam slabše poslovne mesece, z njim sicer poslujem v redu. 26,2% bolje kot lani. S tem sem vas spet želel prikazati začel sem zelo enostavno in niti ni nujno, da se z vsakim vprašanjem tako globoko zavrtam v informacije,
ampak imamo vedno možnost sami sebi odgovarjati in razpredati zgodbo, ugotavljati stvari, tako kot jih prej na takšen način morda nismo uspeli. Če se vrnem še za zadnji primer na našo nadzorno ploščo, pa bomo zdaj na koncu vstopili še v svet terjatev in obveznosti. Zdaj vemo, da nekatere prihodke imamo slabše v določenih mesecih, ampak ali terjatve na to kakorkoli vplivajo in kakšna je njihova struktura, lahko do njih dostopim, tako da ali kliknem na ploščico, ali pa, dajmo za spremembo, na levi strani tudi navigiram na stran terjatev in obveznosti. Ko se poročilo odpre, so pa tukaj spet črpani podatki iz glavne knjige, specifično seveda za skupino Puntov 2, kjer imamo stanje na dan terjatev in obveznosti. In prva stvar, ki jo ta stran na veliko sporoča in je njen namen, je, da z en prehiter klik, se bomo hitro vrnili, da z rdečo barvo zelo na glas pove, s čim se moramo ukvarjati. Za določene stranke verjetno tudi same veste, da se ne držijo plačilnih rokov in pogojev, no, ta stran je namenjena temu, da če vemo na približno, da se nekdo tega ne drži, nam pa to pove, kako hudo to stanje v resnici je. Na levi strani spremljam terjatve in obveznosti glede na njihovo strukturo, nezapadlih in zapadlih. Razdeljene so vnaprej določene razrede zapadlosti, tiste, ki so, in pa potem sklop spremljanja terjatev po partnerjih in po času, ter sklop spremljanja naših obveznosti spet po partnerjih in po času. Ker se bomo zdaj bolj fokusirali na terjatve, bom začel pri terjatvah. Največji problem je seveda prvi partner, ki ima en cel kup zapadlih terjatev, tako da prvo sporočilo seveda je že prepozno se bomo s tem začeli ukvarjati, tako da je danes zadnji dan. Če ga dam v nabor filtrov, bom videl njegovo obnašanje v času, v katerem mesecu je nazadnje so še odprte zapadle terjatve, se pravi od kdaj, predvsem pa v katere razrede to spada. In prva stvar, ki mi jo tudi ta stran pove, da je s tem partnerjem imamo samo terjatve, ne pa tudi kakršnihkoli obveznosti, tako da lahko specifično za tega partnerja morda raje navigiram na stran terjatve in pogledam to skozi prizmo samo terjatev, ne pa neke kombinacije in soodvisnosti glede na obveznosti. Tako da, če grem na terjatve, me bo pričakala podobno, malo obrnjena struktura, ampak je razlog za to, kjer spet spremljam terjatve po strankah, terjatve po času, v razredih zapadlosti, ter pomembnejše, na voljo imam tudi vse vezne dokumente, račune in tako naprej, ki so za izbranega partnerja, ki so povezani z izbranim partnerjem. Če si spet izberem na primer prvega partnerja, s tem, kjer imam največ problemov, pa rečem, v resnici se bom ukvarjal najprej s temi 65.000 evri, kar nakazuje na zapadlost nad 90 dni. Če dodam v nabor filtrov še torej ta razred, me spet orodje opozori, vem, da si štartal iz tega partnerja in te zanima nad 90 dni, ampak to ni edini partner, s katerim imaš podoben problem. Tako da mi takoj lansira orodje, daj razmišljaj morda še o temu. Če zato dodam še tega partnerja v naš sklop, vidim, da imam nekaj zapadlih terjatev še iz marca, večina jih je pa iz aprila, in če bi želel točno vedeti, o katerih dokumentih se moram pogovarjati, lahko pa zdaj naprimer dodam v nabor filtrov še marec, rečem, ukvarjal se bom najprej s tistimi, ki so najdlje zapadli, in dobim takoj seznam knjižb in vezanih dokumentov, ki pritičejo skupnem znesku. Seveda, kot sem na začetku povedal, to poročilo je namenjeno, da se nekdo z njim aktivno ukvarja in skrbi, zdaj bom z klikom v belo prazno polje počistil vse vizualizacije, nekdo mora skrbeti, da tale rdeča številka, vrednost tega stolpca, začne v času padati. In tako merimo svojo
uspešnost. Enako seveda ne bomo šli v podrobnosti, imamo pa možnost nadzorovati sami sebe, kako pokrivamo svoje lastne obveznosti, komu smo dolžni in od kdaj imamo nazadnje zapadle obveznosti. Tako da jaz upam, da sem vam v tem kratkem demotu na teh 3 poročilih uspel prikazati, kako sem sicer začel z nekim osnovnim pogledom, potem pa z nekaj hitrega vrtanja v globino, klikanja, ustvarjanja zgodbe, prišel in v resnici odgovoril na relativno kompleksna vprašanja in prišel sem do ene resnice. In vsi, ki uporabljajo ta priporočila, lahko pridejo do te iste resnice. Tako da sem hiter, učinkovit in se pravilno odločam. To je zgodba, skozi katero sem vas želel danes popeljati.